Lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. V moji strani so ta teden slovesno odprli nov prireditveni prostor z urejenim parkom in spominskim obeležjem udeležencev olimpijskih iger iz krajevne skupnosti Dolje Mojstrana. To so smuči legendarnega Janeza Polde, ki so skakale na olimpijskih igrah. Seveda vabim tudi gospod Maro Rekar in pa gospoda Zdravka Hlebanjo. In potem zanimi prav vse olimpice, ki ste danes z nami, da si odrežete košček tega traku. Godbenike, bobnarje, prosim za duš, da bo vse skupaj bolj sovesno, bolj pompozno, škari nimamo. So. So. Ja, tako je napeto, ko na olimpijskih igrah. Pridite, olimpijci, zraven, pridite, lepo prosim, lepo vabljeni. Vsi olimpijci, ki ste danes tule z nami, pridite na sliko. Pridite po košček traku, ki vas bo vedno spominjal na tole, na ta dogodek, seveda pa vaše ime, zapisano v krogu, bo zdaj živelo večno tole na trgu. Malo županov v Sloveniji se lahko ponaša za tako občino, kot je naša. Malo občin premore tako slovite športnike, tako športno zgodovino in seveda tako lepe kraje pod Julijskimi Alpami, kot je občina Kranjska Gora. Jaz sem izredno ponosen, da sem del te zgodovine, ki se piše na novo. Jaz sem ponosen, da sem župan vseh ljudi v naši občini, ki mi pomagate uresničevati moje sanje od Planice do Mojstrane in seveda Radovne. Jaz verjamem, da ta trg olimpijcev lahko simbolizira neke nove začetke. Jaz verjamem, da bodo te krogi, ki so izpisani in jih je danes 21, čez nekaj let kar podvojeni. Jaz verjamem v Mojstrano in v športnike, ki se tukaj rojevajo in trenirajo. Prav tako verjamem, ker Mojstrana ni bila samo vas olimpijcev, ampak je bila tudi vas gorskih hodnikov, da bomo še doživeli čas, ko se bo kar nekaj družin preživljalo z gorskim hodništvom. In jaz verjamem v planinsko, športno in vsestransko prihodnost teh krajev pod Julijskimi Alpami. Naj se na tem trgu, ki je bil pred parimi meseci samo kup nepokošene trave in suhih vej, dogajajo v prihodnosti lepe zgodbe, naj se nam tukaj dogajajo čudoviti koncerti, dogodki in srečanja. Jaz vam želim, da bo saj tako lepohen, kot je danes ta trg, še veliko krat. Srečno. Seveda, krajevna skupnost Dolje Mojstrana je po dolgih letih želja in pa seveda nekih idej prišla do parka olimpionikov. Moramo se pohvaliti, da jih imamo celo 21 in po nepreverjenih podatkih skoraj zagotovo rekordno število olimpijcev iz naše vasi. Tako da jaz upam, da bo tukaj zraslo eno pravo mesto, kjer se bojo ljudje lahko srečevali, kjer bo lahko popotnik samo zgolj počil, obstal, posedel na klopci. To bo tudi trenutek za kakšne lepe dogodke, lepe preditve, seveda tudi kultura se bo lahko tukaj odvijala, tako da mi smo zadovoljni s tem novim parkom, upam, da bo služil svojemu namenu in pa seveda sporočal svetu, kako majhen narod pa tako veliki rezultati. Poskrbeli so tudi za bogat kulturni program. Thank you.
svetu velja geslo: enkrat olimpijec, vedno olimpijec. S takšnimi obeleži, spominskimi parki, pa to olimpijsko zgodovino še dodatno promoviramo. S tem pa celovito promoviramo šport in vrednote ter prepoznavnost Slovenije v svetu. Seveda pa se zavedamo, da vaš šport izhaja iz lokalnega okolja, kjer so se skozi desetletja rojevali in odkoder so prihajali številni uspešni olimpijci in olimpijke, ki ste prispevali velik delež k uspehom slovenskega športa. To vrstno odprtje olimpijskega parka v srču Gorenjske, zato skupaj s Planinskim muzejem Slovenije lepo zaokružuje podobo slovenskega športa. Občini Kranjska Gora se ob tej priložnosti zahvaljujemo za vso podporo slovenskemu športu in športnikom. Od leta 1928 do leta 2006 je na zimskih olimpijskih igrah nastopilo 21 domačinov iz Mojstrane, Dovjega in Belce. Večina se jih je v teh krajih rodila, trije pa so se priselili kasneje. Kot prva sta leta 1928 v Sant Moricu v teku na smučeh nastopila Joško in Janko Janša, kot zadnja pa alpska smučarka Urška Rabič leta 2006 v Torinu. V čast mi je in veselje, da se nas je zopet v takem številu zbralo tukaj v Mojstrani. Če se spomnim vas, Jure, tam, koliko je zdaj od tega, 22 let, ko se pogovarjam z drugim vaščanom, pravijo, da toliko ljudi, kot je bilo takrat v Mojstrani, jih ni bilo nikoli. Mislim, da je vas je zdaj zopet kar precej, pa upam, da bojo zdaj bodoči rodovi poskrbili, da bo še kdaj ta trg tako polhen kot danes, oziroma še več ljudi. Tako da hvala v imenu olimpijcev in v čast nam je, da ste to tako obeležje postavili v čast nam. Hvala lepa. Prisrčna hvala tudi z moje strani. Nam športnikom je, pa ni važno, ali smo upokojeni ali še aktivni, to veliko čast, če publika pride na tekmovanje, še posebej pa, če publika počasti potem rezultat. V mojem imenu bi rad čestitev tudi ostalim mojstrančanom olimpijcem. Rad bi se zahvalil tistim, ki so najbolj delali na tem projektu in tudi ideji. Mislim, da je to zelo lepo tudi za prihajajoče rodove športnikov. V športu je potrebna volja in to je tisto, kar žene naprej. Ni pomembno, od kje prihajaš in Mojstrana je mogoče dober dokaz za to. Volja, ure in ure, dnevi in dnevi in jaz si srčno želim, da bomo dobili ponovno kakšnega olimpijca in da bomo mi vsi skupaj navijali za rodove, ki prihajajo. Na peči nad Ratečami pa je bilo danes 37. srečanje planincev treh dežel. Ob 8. so izpred gostilne Šurc v Ratečah na pot krenili prvi pohodniki. No, letos je že 37. odkar prirejamo tole prireditev treh dežel. Moram reči, da zaenkrat smo zelo zadovoljni, ljudje prihajajo. Imamo pestro ponudbo hrane, pijače in pa se živo muziko. Najbolje si, ob 12. pa so zbrane planince pozdravili župani Kranjske Gore, Trbiža in Podkloštra. Kranjska Gora, Thales, liebe Vizebürgermeisterin der Stadt Villach, liebe Freunde, liebe Männer vom Chor, vom Polizeikorps, lieber Landtagspräsident Ingenieur Reinhard Rohr, meine Buongiorno a tutti e benvenuti alla 37ª festa dell'amicizia su Monteforno. Per noi è sempre un orgoglio e un piacere essere qui insieme a voi, amici austriaci e amici sloveni, per questa festa che è diventata da ormai 37 anni un appuntamento fisso. Rifanice,
Buongiorno a tutti sui confini. Guten Tag, Rajendrek. Lepo zdrav vsem skupaj, tudi v imenu občine Kranjske Gore, seveda tudi v mojem imenu. Ja, letos je ta srečanje predvsem v znamenju naravnih nesreč pri sosedah. Imamo 10-15 km od meje zasuto vas Afrika, imamo potres v Italiji, tako da zbiramo sredstva za Italijo in tudi za Afriko, tako da letos v bistvu smo Slovenci solidarni z v bistvu sosednjima državama. Zbiramo društva, zbirajo prostovoljne prispevke. Če ste tam na prštantu hodila, boste videla tudi nabiralnik. Danes je stekla akcija, včeraj je bilo na Trbižu srečanje vseh društev iz telekanalske doline, ja, bili so tudi Ratečani prisotni, tako da danes se je pa to preneslo na Tromajo in v bistvu tudi zdaj bomo to poudarili na govoru županom. Za zabavo in ples je letos na Tromaji poskrbel narodno-zabavni ansambel Zgornje Savci. Petek je bil pri Domu Viharnik v Kranjski Gori četrti sejem treh dežel. Pripravili so številne zanimive aktivnosti, med njimi tudi izdelavo lončenih posod, razstavo zbirke srednjeveškega orožja in streljanje z lokom. Res je že četrti, pričakovali smo ga, bom rekla, z radostjo, še posebej zato, ker je letos zares nekoliko drugačen. Tema je vitezi, graščanki, podložniki, kmetje, se pravi čas grofov, grofic, vitezov njihovih dam. V Bilu so se prijazno odzvali red vitezov Gašparja Lambergerja z Bleda, tako da bo tekom celega sejma tudi v živo potekala predstavitev raznih igr. Poleg tega bi se v tej priliki zahvalila tudi vsem ostalim, ki so se odzvali našemu vabilu, najprej društvu, kulturnemu društvu Izrezje Rozajanski dom, svojo stojnico, na kateri predstavljajo pač svoje domače izdelke. Na pomoč nam je priskočila tudi lekarna Kranjska Gora, na kateri bodo pač stanovalci imeli moč kupiti čaje, nabrane iz domačih trav, bom rekla. Iz Jesenic oziroma z Blejske Dobrave je prišla na obisk gospodična Maja, ki izdeluje izdelke oziroma posodo z gline, tako da tudi to bo prilika v živo poprijeti za glino, jo gnesti med prsti. Zraven pa bomo imeli pogostijo, pripravilo je pač osebe naše kuhinje, tako da bomo ob koncu prav vse navzoče, tako stanovalce kot obiskovalce, povabili, da si umažejo prste s lastnimi puhanimi piškami. Lovska družina Kranjska Gora letos praznuje 70 let obstoja. Kot uvod v praznovanje so odkrili predstavitveni pano, na katerem prikazujejo 70-letno zgodovino društva in predstavljajo tudi lovsko dejavnost. Drage gledalke in gledalci, v drugem delu Kronike tedna še prelistamo koledar prireditev. Muzejski večer z naslovom Služba in družba življenje gorskega vodnika bo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani v petek ob 19. Predaval bo gorski vodnik Mitja Šorn. Od jutri do vključno 31. oktobra bodo RTC Žičnice Kranjska Gora obratovale od petka do nedelje, od 9. do 17. ure. Obratujejo panoramski prevozi s sedežnico Vitrancena, poletno sankališče, kolesarski park, poletna tuba, orientacijska dogodivščina pod Vitrancem, tematski park pod Vitrancem in Bedančev dom na zgornji postaji Vitranca 1.
Razvojna agencija Zgornje Gorenjske v okviru projekta Nazaj k naravi v četrtek 15. septembra organizira brezplačno strokovno ekskurzijo na domačijo Prnebavec, ki se nahaja nekaj kilometrov od Litije v vasi Dragovšek. Na domačiji bodo udeleženci poleg ogleda permakulturnih vrtov deležni tudi praktičnih vrtnarskih nasvetov ter predstavitve, kako se vrtne površine vklapljajo v celosten permakulturni načrt kmetije. Projekt Nazaj k naravi financira občina Kranjska Gora in je namenjen njenim občanom. Za več informacij in prijave so dosegljivi na Razvojni agenciji Zgornje Gorenjske po telefonu številka 04 581 34 17 ali pa na elektronskem naslovu urska.zeleznikar@ragor.si. Ob koncu še vzpodbudna športna novica. V Domžalah so ustanovili mednarodno košarkarsko ligo z imenom Ekstra Liga LPI.si, v krstni sezoni katere se bo med seboj merilo 8 klubov iz Slovenije, Hrvaške in Avstrije. Glavni pobudnik za ustanovitev nove lige je bilo žensko košarkarsko društvo Ledita iz Domžal. Somišljenice pa je našlo pri dosedanjih nasprotnicah iz vrst Krke, Feliksa Zasavje in Kranjske Gore Jesenic, ter pri klubih Pomurje, Žiri, Vindi in Kos Celovec. Liga bo tekmovanja začela 15. oktobra. Drage gledalke in gledalci, toliko torej v današnji kroniki tedna. Imejte se kar se da lepo in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!